Za sladico rabimo maskarpone sir, zmešan s cimetom. Da tudi pripravimo skodelico. Damo samo 4 žlice takole. Majčkam cimeta. Zelo kremasta zadeva, na toplem vaflu se bo pa majčkam spustil tekočine in bo zelo kusno. Sedaj pa rabimo še sadje, da bomo obložili naše vafle. Mogoče bi lahko z grozdja naredili nekakšne cvetke. Lahko poberemo še peške ven. Pa tole imamo naše grozdja. Enega na drugega položimo. Tole, pa na krožnik. In bomo obložili naš vafel. Sedaj pa potrebujemo še testo za naše vafle. Dodamo nekje 3 dl mleka do 4 dl. Majčkam po občutku to. Sladkor, približno 1 žlico. Najprej tole stepemo. In dodamo moko. Tole, in tale masa je gotova. Z tega bi prišlo cirka 15 vaflov. Mi bomo danes uporabili samo enega in ga razrezali na 4 dele. Evo moj vafel. Tole pa majčkam še čokolade. Evo še naša sladica. A moraš še enkrat prebrati? Hvala. Smislil, da je še kakšno tako... Še presenečenje zraven. Evo, dober tek še enkrat. Lajko. In teden truda tako da. Vse je obrstva, to je všeč mi. En teden si se pripravljal za tole. Dobar, ne cele dneve, ampak ja, ne. Si pa mislil, ne? Skoro sem vas imel misli. Kako noč ni spal? Nisem spal. Jaz bi mogel dobiti posebno nagrado, pomalo. Si se nas probil kaj predstavljati, ko smo vas gledali? Tebe sem si čist, ja. Čak, samo da zdaj povzamem to, kar sem zdaj povedal, da bo pač najno čist tako mnenje odzvani. Ti nisi spal po noč in ti si si njega predstavljal, kako je izgledal. Pa ne po noč. Ne, ne, čakaj samo. Zdaj jaz to povežem v eno množico, logično. Zdaj jaz ne razumem, pa veš. Spalem se dva koraka od mize. Jaz mislim, da ti preveč povezuješ. Čakaj, spalem se dva koraka od mize. Ja. Ne, že kaj vroče, mogoče. Bolj, ga ne vidiš. A ti kaj piješ na skrivaj ali pa kaj? Ne, kar orak pijem, ne. Zgledal je zelo dober, ne, pa kaj sem probal, mi je mogoče manjkalo malo sladkorja, ampak se je fant ponudil, da si lahko sami še sladkamo. Je bilo kar vredno, no, sicer meni se zdaj malo premalo sladko, razen grozdje je bil sladek, ostalo je bilo pa bolj kislo, no. Bila je nekako pusta, če lahko temu tako režem, v bistvu bolj suha, kakor pusta.
mogoče, ok, razumem to, da ne dodajaš sladkorja ali pa določenih, ali bodi si drugih začimb, ker pač mogoče nekateremu to ne paše, ampak vsem, če greš za sledico, že sam koren izhaja iz sladkega, ne? Torej predpostavljaš, da je tudi nekaj sladkega. Ne?